Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejša vprašanja življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneka, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Marka Aurelija, meditacije. Če mi lahko kdo dokaže in pokaže, da mislim in delujem napake, bom z veseljem to spremenil, saj iščem resnico, ki še nikogar ni škodovala. Tisti, ki trpi, je tisti, ki ustraja v zablodi in nevednosti. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Marka Aurelij tukaj poudarja odprtost za učenje in spremembo. Vse prepogosto se oklepamo svojih prepričanj in stališč, ne da bi jih kritično urednotili ali jih bili pripravljeni spremeniti. Aurelij ustraja, da je ključ do osebne rasti priznati, ko smo v zmoti, in se odzvati na nove informacije z odprtim umom. Če vzamemo za primer moderno digitalno dobo, kjer se zdi, da je resnica relativna in informacije so pogosto zavajajoče, je iskanje prave resnice bolj pomembno kot kdajkoli prej. Če smo pripravljeni sprejeti, ko smo v zmoti, in se naučiti iz teh napak, smo na poti k bolj informirani in zdravi družbi. Toda kako to prenesti v naša vsakdanje življenja? Morda gre za preverjanje dejstev pred deljenjem novice na družbenih omrežjih. Ali pa sprejemanje konstruktivne kritike na delovnem mestu brez obrambe. Ali pa priznanje, da nismo vedno prav v pogovori z našimi bližnjimi. Ne glede na to, kje nas najde, iskanje resnice zahteva pogum, iskrenost in odprt um. Kot pravi Seneka, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.